Problematika in mladi. Glede to, da mladi nimajo stanovanj, je kriminal. Zaradi tega, ker enostavno to je del genocida nad slovenskim narodom ali rodomora. Po konvenciji mednarodni je načrtno vzpostavljanje razmer, ki vodijo v delno ali popolno uničenje naroda, pomeni, to je genocid in to je kaznivo dejanje, ki nikdar ne zastara. To, da ti mladi nimajo ne samo stanovanja, niti perspektive, niti služb, niti ničesar drugega, to so elementi genocida. Zato je treba temu narediti konec. To je najhujše dejanje proti človeštvu. In gospodje, ki tudi nekateri so danes tukaj, so pri tem sodelovali. Hvala, gospod Šiško. Gospod Šarec.